Hočeš, nočeš, šolo greš, hočeš, nočeš, vse izveš, hočeš, nočeš, se učiš, hočeš, nočeš, ti loviš. No, kako primerno, kaj ti ravno kar je čas za aktualne novice, da se tudi mi kaj novega naučimo in kaj novega izvemo in seveda z našo Pijo, potem bomo pa nadaljali pogovor o repkih, z nami bo dr. Igor Saksida. Pija, pozdravljena. Ja, lep pozdrav. Obljubila sem sicer nekaj ne toliko kulturnih informacij, a tako zgodaj zjutraj in med epidemijo zgleda marsikaj drugega ni. Tako da vama ne ukradem preveč časa, bom kar začela. V sodelovanju društev Trajna in Prostoroš ter Društva za permakulturo Slovenije je na območju skoraj 30-letne gradbene jame za Bežigradom letos poleti zaživel ustvarjalni laboratorij Krater. Pri projektu aktivno sodeluje tudi oblikovalec Rok Oblak. Krater lokalcem, ustvarjalcem in drugim ponuja možnost in prostor za uresničitev projektov. Začelo se je tako, da so v Trajni iskali primeren prostor za izvajanje oblikovalskega projekta Simbiocen, ki trenutno nastaja v okviru mreže raziskovalnih centrov umetnosti in kulture RUK. Na gradbeno jamo jih je opozoril članek Javni raj Matevža Grande v reviji Outsider. V samoniklem urbanem gozdu želijo postaviti raziskovalno enoto, ki prek sonaravne mikroprodukcije skupaj z rastlinami skrbi za regeneracijo degradirane površine in oblikovanje novih dobrin za potrebe lokalne skupnosti. V prostoru želijo ustvariti od izobraževalnega programa do trajnostnih izdelkov in infrastrukture iz lesa in celuloze invazivnih rastlin ter novih biokompozitnih materialov. Med drugim nameravajo stare telefonske govorilnice predelati v kompostna stranišča. Iz odrabljene umetniške instalacije pa so že zgradili prvo zavetišče za zlate ribice v Ljubljani. Sogovornici sta poudarili, da je večina elementov v kraterju predelanih iz odrabljenih ali odpadnih kosov, kar je tudi eno od vodil in izzivov pri delu ekipe. Poleg produkcijskih enot na kraterju načrtujejo še pester izobraževalni program, ki bo prav tako odprt za sooblikovanje. S prihodnjo pomladjo na kraterju načrtujejo, da bodo zabojniki pripravljeni za odprtje mizarske delavnice, delavnice ročne izdelave papirja ter laboratorija za eksperimentiranje z biokompoziti, ki nastanejo s pomočjo glivnih micelijev. Poleti pa načrtujejo izvajanje poletne šole Krater, namenjene vsem okoljsko in družbeno odzivnim oblikovalcem in ostalim ustvarjalcem. Obiskovalci lahko na Krater sicer vstopate le, ko so tam prisotni projektni partnerji. Spomladi bo to ob tekočih dogodkih še ob dnevih odprtih vrat, predvidoma ob torkih popoldan. Če bodo javni dogodki tudi v prihodnje onemogočeni, bodo produkcijske enote uporabili za ustvarjanje znotraj ožje delovne skupine. Širši javnosti pa bodo izobraževalne vsebine predstavljali preko spletne strani in družbenih omrežij. In še čisto na kratko novička iz športa. Slovenski kolesar Primož Roglič je po zmagi na dirki po Španiji znova zasedel prvo mesto na lestvici Mednarodne kolesarske zveze. Pred rojakom in zmagovalcem letošnje najbolj prestižne dirke na svetu po Franciji, Tadejem Pogačarjem, ima po novem seštevku 1182 točk prednosti. Tretje uvrščeni Belgijec, Wout van Aert, zaostaja 1537 točk. Nekdani slovenski kolesar Tadej Valjavec je dejal, da izjemno ceni, kaj ima je uspelo. Obenem meni, da bo v svetu kolesarstva, športa nasploh in v Sloveniji prevladala zmaga na dirki po Franciji, ter da bo za športnika leta čas izbran Tadej Pogačar. Toliko na kratko iz aktualnih vesti, zdaj pa vama prepuščam besedo, da izvemo še kaj novega o knjigi. Hvala lepa, Pija, in tako je pri meni v gosteh dr. Igor Saksida. Igor, lepo pozdravljeni. Tako vidim, da ste polni energije, že ko sta z Rokom pritekla do studija in to me vedno veseli. Že kar nekaj časa sodelujeta, skupaj imata preko 40-60 nastopov za klasiki. In kako je sploh prišlo do vajnega sodelovanja, ki je zdaj obradilo že dva sadova? Prepričan sem, pa da to nista zadnja dva, ampak da vaju čaka še pestro sodelovanje vnaprej. A kako se je vse skupaj začelo? Začelo se je tako, da smo na Mladinski knjigi razmišljali, kako najstnikom, ki so kar naprej prilepljeni na te telefone, o katerih ste prej govorili, približati nekaj tako čudnega, tujega, bi lahko rekli, kot je klasična poezija. Recimo Aškerc, Prešeren, Župančič in tako dalje. In takrat sva se z urednico
na Mladinski knjigi pogovarjala, kaj bi lahko naredili, pa sem se domislil tistega projekta izpred let, ko so znani slovenski glasbeniki predelovali Prešernovo poezijo in sem rekel, morda bi pa lahko kaj takega naredili tudi mi. In potem, kdo bi to bil in takrat je moj sin, ki je sicer metalc bil, oziroma je še, rekel, ja, ampak trkaj ali pa kakšen tak rekar, to bi bilo pa res špica. In pač se srečava z Rokom na Mladinski knjigi, to je bilo vedno, to povem, bom tudi tokrat za ljubljansko televizijo povedal, to je bilo približno tako, kot da bi se v puščavi srečala polarna lisica in delfin. Vsa začudena sva se gledala, jaz z mojimi kravatami, nalivniki in notezi in on svojim hudijem, pa tremi telefoni hkrati, pa s Facebooki, pa Instagram in tako naprej. In potem sva se začela v resnici zelo veliko pogovarjati o tem, kaj poezija je. On mi je pripravil brezplačno hitro šolo hip-hopa, ki je trajala tako kar par mesecev, bi lahko rekli. In tega ne poznaš, kako ti ne poznaš, to je nemogoče, to moraš slišati, pa to moraš slišati, ko so se vozila iz nastopov domov ali na nastope. Jaz sem njemu, se spomnim, čez Cerkniško polje, enkrat sva se vozila v enem dežju, vrtel Galusa, muzika Noster Amor in tako naprej. Ugotovila sva, da so stvari zelo preproste. Če se znaš pogovarjati, če ne ustrajaš na nekih okopih, Rok bi recimo lahko ustrajal na okopih, a ta vaša poezija, to je vse lame, to je vse brez veze, to je vse celo grinč, ali kako se upam, da prav Rok govorim te izraze. Prav, ja, se moram malo naučiti, veš to. No, jaz bi pa lahko, ah, kaj pa ta vaš hip-hop, pa to je vse skupaj sam neko kvarjenje, žlaht, ne materinščine. Ni res. Oboje izvira pravzaprav iz istega. In to isto je iskren odnos do sveta, do besede, občudovanje njene živosti, njene izrazne moči, da se znaš z odprtim otroškim srcem čuditi, kako pravzaprav danes še vedno nastaja poezija, ne taka, kot je nastajala v času Prešerna, nove romantike ali kaj takega, ampak drugačna, ki je tudi vredna vse naše skrajno resne pozornosti, tudi stroke. Zadnjič samo, da končam s tem morda, zadnjič sem odkril en članek angleške profesorice iz Združenih držav Amerike, kjer piše o hip-hop literature in pravi, torej o literaturi hip-hopa, ali mi bi lahko rekli, del tega je seveda predvsem rap, kjer je zauzela eno skrajno zanimivo stališče, da ne sme biti rap samo argument ali samo pot do klasike, češ, zdaj bomo malo poslušali, potem pa prišli na res pravo poezijo, ampak da je tudi rap treba obravnavati kot skrajno resno poezijo. In na ta način sem se jaz loteval. Že besedil v klasiki, zlasti pa tu noter, ne, kjer skušamo pozarjati na posebnosti recimo Trkajevega verza, vizavi ali v povezavi z Župančičem, Brankom Rudolfom, Josipom Striterjem, kaj zvem še kom od klasike, pa tega do moderne ustvarjalnosti Lile Prapanje, Štefan Petra Svetine in še koga. Zdaj, knjiga niso samo poezija in rap, priložene so tudi posebne naloge, sem videl tukajle. Kakšne so te naloge? Ne? Tisti, ki nočejo v šolo, ne bodo ničesar izvedeli in znali. Kako bi jih lahko poimenovali? Naprimer, taka vprašanja nas notri čakajo. Ja, pa se to je že Rok govoril prej v zvezi staro. Ne? On to počne seveda iz svojega navdiha, iz svoje razgledanosti po literaturi, zlasti pa po hip-hopu, in mu ta vprašanja verjetno niso nujna. So pa nekateri starši in učitelji, ki morda ne vedo, kako se lotiti pogovora, kako se lotiti ustvarjalnosti, o kateri je prej Rok govoril, kako recimo razmišljati o ustvarjalni moči slovenščine in tem so namenjene te bralne spodbude. Zdaj seveda, nekateri starši bodo vzeli kako vprašanje, se bodo pogovarjali recimo, kako bi rekli tistim, ki nočejo v šolo, ne v šolohodci ali kaj podobnega, ali pa šolosovražniki, ali kaj, zvem kaj še vse, ali pa butlnim čist preprosto. Potem je vprašanje, kako je pa ime deklicam, ki so par butlnu, a so to butelke ali kaj drugega, ne? Take zanimive izzive se lahko igramo. V pomoč temu so tudi ta vprašanja, ne? Hip-hop misli v galop, na pomoč domišljija.
če imate zvija. Tako da ni to nič obveznega, nobeni predpisi so, če želijo, jih lahko starši in učitelji uporabijo, če ne pa uživajo samo v poeziji in repu. Poeziji in repu, ker sem videl, da vi ste se tudi kar dobro razvili v reperja. Posneli ste veliko zabavnih videov, ki si jih lahko ogledamo na spletu, na YouTube kanalu Mladinske knjige, naprimer in v Hudi mravljici, ne? Sem slišal en rap, ne, to mi je. In to vas je Rok navdušil, se večkrat zdaj spustite v te rap vode? In to, Rok je izključni krivec, da sem jaz prišel od nekega, recimo temu, izjemno površnega poznavalca repa. Mogoče sem znal, tole gre od ljudi za ljudi ali kaj podobnega, pa še kako komat od Zlatkota, od Demkeja morda, kaj potem se je pa moje izpičilo znanje s tem v zvezi nehalo. In Rok mi je že preklakla klasik, ker je rekel, če ti misliš, da bom jaz te tvoje pesnike repal, ti boš pa gledal v luft v zvezi s hip-hopom, se pa motiš. In potem je seveda sledila šola hip-hopa v avtu in sicer. In že je preklakla klasik, ki mi je rekel, napiši tudi ti svoj rep. Pa ne mora, ja, boš, konč. Če to zahtevaš od otrok, moraš to tudi ti znati. In tako sva prišla najprej do mojega prvega komada v preklakla klasiki, ker sva na šolah požela veliko, lahko bi rekli, navdušenje in tudi precej začudenih pogledov, kako to, da profesor književnosti vzame mikrofon in repa, Marko skače, ne glede na nergače, Marko skače, srce ni padlo v hlače in tako dalje. Tu mi je pa prav naročil, da moram sam napisati nekaj komadov, nekaj verzov, no in recimo v Super mravljici, se pravi v mravlji, v naši Hudi mravljici, ki se spremeni v Super mravljo in vse junake iz risank in stripov in filmov prežene, recimo Captain Ameriko gre, mora iti nazaj v domovino, zdaj tam razlaga, kar morajo vsi spoznati, ko srečaš mravljo, bejš sam stran, kar prinesel pod plati. Ne, tu sem napisal, trkaj se, kaj bojiš me, hude, hude mravljice. Itak da se me, ker še verjameš v pravljice, tem pa ne verjamejo, le biki in bedaki. Pridite sem, kje ste zdaj? Super junaki. A, tele naši super junaki. Imenitno, se že veselim listanja po knjigi in poslušanja pesmi. Igor, najlepša hvala, da ste si vzeli čas in moram tudi pohvaliti, kako ste usklajeni s kravato in knjigo. Ne? Wow. A vidimo, barve. Tako da jaz sem tako vesel, da sem vajo lahko tule gostil pri nas. Z veseljem bom listal, z veseljem bom bral in tudi knjigo naprej predal. Nekomu mlademu, ki si jo želi in k v stihih kakšno inspiracijo dobi. Hvala za vabilo. Ostanimo skupaj v hip-hopu. Prav vsi. Najlepša hvala, dr. Igor Saksida. Mi hitimo v oglase ustaniti z nami in se gledamo.